Redna uporaba bilobila izboljša prekrvavitev možganov in njihovo presnovo ter ščiti možganske celice. Vaš um v vrhunski formi. Bilobil. Pred uporabo natančno preverite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Tako malo je treba, da nekomu z drobno pozornostjo narediš sončen dan. To je ena od misli Krkine prostovoljke, ki opiše bistvo njihove dobrodelne akcije Krkin teden humanosti in prostovoljstva. Ta se bo letos med 4. in 9. aprilom odvijala že petič zapored. In tokrat ne le v Sloveniji, ampak tudi v njihovih podjetjih in predstavništvih v tujini. Prostovoljstvo je vtkano v Krkino organizacijsko kulturo že vse od začetkov, torej več kot 60 leti. Krka kot podjetje je imelo vedno posluh za ožje in širše družbeno okolje. No, v zadnjih letih opažamo pa, da je vse več ljudi v našem okolju, nima te sreče, da imajo redno zaposlitev, da imajo redne plače in da so potrebni pomoči. Zato so se pred 5 leti odločili in stopili skupaj ter povezali dejavnosti krkašev, ki sodelujejo v dobrodelnih organizacijah in dodali še nekatere druge aktivnosti. Od ponedeljka do petka bomo krkaši zbirali potrebščine za Rdeči križ in Karitas. Zbirali bomo tudi higienske pripomočke, otroške in tako naprej po vseh lokacijah v Sloveniji, kjer ima Krka svoje entitete, torej v Novem mestu, v Krškem, v Šentjerneju, v Ljubljani, v Ljutomeru in pa tudi v tujini. Potem bo potekala krvodajalska akcija več dni na teden, tudi na različnih mestih, kjer je Krka prisotna. Potem se bomo družili z stanovalci domov za starejše občane širom po Sloveniji. Letos jih je več kot prejšnja leta. Ponavadi smo se tako v enem tednu družili z starejšimi iz kakšnih 30 domov, letos je to 37 domov. Obiskali bodo tudi varovance varstveno-delovnih centrov in jim pomagali pri različnih opravilih. Za njih bodo pripravili zanimive delavnice in predavanja. Potem zbirali bomo tudi hrano za pse in muce in potem to zbrano hrano podarili zavetiščem za male živali. Organizirali bomo potem v soboto tudi dan odprtih vrat za zaposlene in za naše svojce in prijatelje. Veliko zanimanje vlada med krkaši, predvsem, ker bomo pokazali Notol, ker jim bomo pokazali Notol 2, to je novo tovarno za proizvodnjo trdnih oblik zdravil. Doslej največja investicija v Krkini zgodovini, 200 milijonov evrov. In skratka, to je eden najmodernejših obratov v svetu. Hkrati si bodo pa seveda poleg Notola ogledali tudi galerijo blagovnih znamk, ki jo imamo pred Notolom. No in potem si bodo proizvodno ogledali s panoramskim dvigalom. Naredili bomo pa en tak sprehod po proizvodnji in hkrati povedali tudi, kaj delamo v drugih obratih, ki jih bodo seveda lahko videli od zunaj. V Krkinem tednu humanosti in prostovoljstva je v Ljubljani, Novem mestu, Krškem in Ljutomeru samo lani KRI darovala 331 prostovoljcev, med njimi 69 prvič. Glede na to, da je socialna stiska v zadnjih letih korenito zarezala v slovenska gospodinjstva, prostovoljci že vsa leta akcije zagnano pomagajo tudi pri pakiranju živilskih paketov za socialno ogrožene na novomeški Karitas. Tako je bilo tudi lani, ko so krkini prostovoljci zapakirali 680 živilskih paketov. Veseli smo, da se krkaši z navdušenjem udeležujejo teh naših aktivnosti, ki jih pripravimo v tem tednu, še posebej tukaj v skladišču in za letos prav tako se že mi v bistvu veselimo, da se nam pridružijo in mogoče z novo osveženo ekipo tudi predstavimo naše aktivnosti. Na Škofijski Karitas zelo pozdravljamo take pobude, ker ne gre samo za korporativno prostovoljstvo, temveč tudi za izkaz solidarnosti in humane note do soljudi, s katerimi sobivamo. Krkini prostovoljci pomagajo tudi v več območnih združenih Rdečega križa, prav tako v Novem mestu.
Ja, na območnem združenju Rdečega križa Novo mesto smo izjemno veseli in ponosni, da lahko sodelujemo s tako družbeno odgovornim podjetjem, kot je Krka, in seveda še posebej obeležimo naše aktivnosti, naše prostovoljstvo, vrednote in seveda z tem tednom humanosti in prostovoljstva. Letos že 5. leto zapored in prepričana sem, da so ti družbeni zgledi vrednot tudi marsikomu v ponos in tudi idejo za naprej nadaljevanje, nadgradnjo in seveda izvajanje takšnih in podobnih akcij. Da je stiska ljudi ponekod velika, so krkaši v sodelovanju z novomeškim območnim združenjem Rdečega križa občutili tudi na terenu, ko so denimo lani pomagali družini z Velikega Cerovca. V Krki nikoli ne pozabijo niti na starejše. Vsako leto se družijo z njimi po domovih po vsej Sloveniji. Lani so Krkini prostovoljci obiskali kar 31 domov starejših občanov. Krkaši vsako leto med stanovalce doma prinesejo veliko dobre volje, nove, sveže, pozitivne energije in pa topline. Še posebej ob Krkinem tednu humanosti in prostovoljstva je ta pristni stik krkašev z našimi stanovalci še toliko bolj poudarjen. V enem dopoldnevu jim namreč z druženjem in raznimi aktivnostmi po skupinah življenje popestrijo. Poleg tega pa v tem tednu pripravijo tudi kulturno prireditev v popoldanskem času. V prejšnjih letih je nastopil Krkin pevski zbor in recitatorji, letos pa se nam obeta še bolj živahna prireditev. Pozornosti strani našega pokrovitelja, tovarne zdravil Krka, smo deležni praktično skozi celo leto. Devetčlanski pokroviteljski odbor se namreč redno sestaja in organizira razne aktivnosti, kot so na primer obdaritev vseh stanovalcev ob novem letu, obdaritev stanovalk ob 8. marcu, dnevu žena. Člani pokroviteljskega odbora vsakemu stanovalcu pošljejo tudi lepo voščilnico za rojstni dan. Z različnimi delavnicami, predstavitvami in predavanji krkaši podajajo roko tudi otrokom in varovancem varstveno-delovnih centrov ter šolom s prilagojenim programom. Letos nas bodo v sklopu tedna humanosti in prostovoljstva na naši šoli obiskali Krkini gasilci, s katerimi bomo izvedli vajo reševanja in prikaz gasilske enote. S pomočjo Krkinih prostovoljcev pa bodo učenci ustvarjali tudi v likovnih delavnicah. Sicer pa začetek našega sodelovanja osnovne šole Dragotina Keteja s Krko sega že v marec leta 1977, torej sodelujemo že 39 let. Vsa ta leta je bilo sodelovanje zelo osebno in človeško. Poleg vsekakor zelo pomembne finančne pomoči je bil našim otrokom vedno zelo pomemben občutek sprejetosti ter osebni stik z ljudmi z veliko posluha za drugačnost. Krka na zadnji, sobotni dan na osrednjo lokacijo v Lučni, na dan odprtih vrat že tradicionalno vabi najrazličnejše skupine. V 4 letih so gostili že več kot 6700 obiskovalcev in krkašev. Lanski dan odprtih vrat je bil namenjen članom Gasilske zveze Slovenije in različnim društvom bolnikov. Vabilu se je odzvalo 40 gasilskih in 16 društev bolnikov, tako da so gostili 1200 obiskovalcev. V hitrem ritmu življenja vas bolečine lahko hitro ustavi. Zato imejte pri roki Nalgesin S. Nalgesin S se zaradi posebne učinkovine hitreje absorbira, doseže mesto bolečine in jo hitro ustavi. Nalgesin S ustavi bolečino, preden bolečina ustavi vas. Nalgesin S. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Krkini zgledi iz Slovenije pa so k tednu humanosti in prostovoljstva pritegnili tudi njihove sodelavce v tujini. Letos bodo potekale prostovoljne aktivnosti v Ruski federaciji, na Poljskem, Ukrajini, na Mačarskem, na Češkem, v Turkmenistanu, v Španiji, v Srbiji. Podobno kot pri nas bodo zbirali potrebščine, potem bodo zbirali tudi igrače,
ki si jih otroci želijo, igrice in tako naprej, za sirotišnice, ki jih je recimo, naprimer, to bodo v Ruske federaciji, v Ukrajini, potem bodo sadili drevesa, tisti bolj ekološko osveščeni, krvodajalskih akcij se bodo udeležili, no recimo kot zanimivost v Moskvi bodo organizirali tudi dobrodelni maraton, sodelavci tekli bodo po ulicah Moskve. V zadnjih 4 letih se je Krkinemu tednu humanosti in prostovoljstva pridružilo že skoraj 3500 krkašov prostovoljcev in vsako leto beležijo večji odziv. Že letos imamo v Sloveniji skoraj 100 več prijavljenih kot prejšnje leto, recimo prejšnje leto jih je 700 sodelovalo, pa tudi iz tujine še nismo prešteli, koliko sodelavcev se bo udeležilo iz tujine in to nas zelo veseli. V novomeškem farmacevtu se veselijo izjemnega uspeha akcije, pa tudi številk, ki pričajo o neverjetno izjemnem uspehu v minulih letih. Skupaj smo močnejši, ne? In sigurno se da več narediti, če organizirano pristopiš k zadevi, k projektu. No in teh 4 letih smo zbrali skoraj 450, smo darovali 450 litrov krvi, zbrali smo 12,6 tone oblačil, obutve, različnih potrebščin. Potem na Rdečem križu in Karitasu smo spakirali skoraj 3000 živilskih paketov, to je 21 ton živil, moke, riža, olja in tako naprej. Družili smo se vsako leto skoraj v 30 domovih starejših občanov po Sloveniji, potem s 7 varstveno delovnimi centri ponavadi na leto s šolami s prilagojenim programom. Zbrali smo 1,8 tone hrane za male živali in jo darovali zavetiščem za pse in mačke. Ne le za ljudi in živali, v Krki skrbijo tudi za okolje. Čistilne akcije smo organizirali po recimo v Novem mestu, čistili smo avtobusno postajo, barvali grafite, potem Zupančičevo sprehajališče, pa seveda okolice Term, Krka in tako naprej. Skratka, skrbimo za ta neka, za ožje in širše družbeno okolje, da bi pač tudi ljudje bolje živeli in da bi živeli v bolj čistem okolju. Krkin teden humanosti in prostovoljstva je najbolj slikovit prikaz njihove dobrodelnosti, ki se sicer odvija skozi vse leto. Mogoče najbolj tradicionalno in najdaljše je pokroviteljstvo v domu starejših občanov in pa v osnovni šoli Dragotina Ketaja, šoli s posebnimi potrebami. Potem pa mogoče največ prostovoljcev je na področju krvodajalstva. V Krki je preko 1300 krvodajalcev in vsako leto tudi dejansko daruje kri nekje med 800 in 1000 krkašov. Prostovoljstvo je osebna drža človeka, ki so ji zapisani številni krkaši. Tudi zato in v želji, da bi k prostovoljstvu spodbudili še več sodelavcev, v zadnjih letih pripravljajo izbor Krkin prostovoljec in Krkina prostovoljka leta. Mi smo, glede na to, da vendarle toliko aktivnosti poteka, bili mnenja, da je prav, da na ta simbolični način tudi izkažemo odnos do prostovoljstva, da izpostavimo posameznega krkaša, krkašico, ki res zelo nesebično deluje na kateremkoli področju. In seveda to ni odločitev vodstva, kdo to bo. Mi v bistvu damo razpis, dobimo predloge, sredine predlagajo sodelavke in sodelavce, in potem skupna komisija, v kateri so predstavniki sveta delavcev, zaposlenih, vodi, prouči predloge in seveda se potem tudi odloči, komu bo to podeljeno. V letu 2015 so ta naziv podelili Izidorju Novaku in Mariji Zalokar. Slednja je zelo vestna in zvesta krvodajalka, ki je kri darovala že več kot 100-krat. Že 15 let pa je tudi dejavna gasilka. Prostovoljstvo ji pomeni, da lahko so človeku pomagaš, nevažno v kakšni situaciji. In čisto možnost, ne. Namora, vsak na to namora, ki bi lahko, mislim, ki bi želel, pa tudi marsikater namora zaradi zdravstvenih razlogov. Izidor Novak pa je član prostovoljnega gasilskega društva Razkrižje že 20 let in je trenutni predsednik društva. Prav tako je član tamkajšnje folklorne skupine in jo zadnjih 10 let tudi vodi.
Meni osebno veliko pomeni, da so me tudi videli v mojem podjetju Krke, v obratu Ljutomer, mojo prostovoljno delo na področju gasilstva in na področju kulture. Prostovolec pomeni, da nekaj delaš z srcem, z voljo, moraš imeti tudi čas, pa da nekaj daš svojemu okolju, predvsem kraju, kjer živiš. Krkaši pa so dejavni tudi pri drugih oblikah prostovoljstva. Mislim predvsem tukaj na področju športa, kulture in vse te akcije v bistvu izpričujejo ne samo to, da se sodelavci vključujejo na ta področja, temveč predvsem to, da na ta način pomagajo različnim ljudem pri različnih potrebah. Torej, pri športnih zadevah je pomoč mladim, pri kulturnih je v bistvu približati kulturo ljudem. Ob tem pa krkaši, ki največje zadovoljstvo in plačilo vidijo v tem, ko nekomu pomagajo, kar jih bogati in dela ljudi, sami razvijajo posebno kulturo, kulturo solidarnosti. Preden jo je bolelo koleno, so bila na sprehodu ure in ure. Ko te ustavi bolečina, nanesi na Clofen gel. Briši bolečino, gibaj se naprej. Na Clofen gel. Zanesljiv spremljevalec na vsakem koraku. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom.